Predstavlji si, da združiš reiki in zelo močen reiki simbol in nadangela Natanjela, ki je znan kot nadangel, ki dobesedno odrešuje od zelo težkih in negativnih energij. Reiki ekspres pomoč je nova oblika, meditacijska oblika, pa tudi oblika reiki terapije nadaljavo, katero sem jaz uvedla na spletu zaradi tega, ker ti želim pomagati. Angeli in reiki, že skoraj da ni seveda boljše kombinacije in tokrat to namenjam tebi. In tokrat se bo v bistvu aktiviral en reiki simbol, kateri se imenuje Java. Jaz ne vem, če ta simbol že poznaš, ampak jaz ti ga bom predstavljala na tem večeru in aktivirali ga bomo in jaz ti bom pošiljala nadaljavo terapijo z Javo, seveda z reiki energijo in z nadangelom Natanjelom z namenom, da za seboj pustiš vse strahove, razočaranja, podzavestno vzorce, če se ti je zdel, zdaj, ko se bližimo k koncu leta, da so stvari visele na tebi, da ti niso pustile dihati, da si zaradi tega fizično, pa čustveno, pa mentalno utrujena, potem je Reiki Express pomoč tukaj zate. Zaradi tega, ker znam to zelo super aktivirati, znam zelo dobro to poslati nadaljavo. Ti se rabiš samo priklopati, a pa če gledaš posnetek, ker bom aktivirala, da tudi v posnetku deluje. In to je to, to sprejmeš, zraven seveda v obliki meditacije sodeluješ in to je res terapija, ki potuje tako zelo hitro in ki je res učinkovita. Zakaj bi se pod mače povedano matrala sama? Če ti pa lahko pomaga nadangel Natanjel, če ti lahko pomagam jaz, če ti lahko pomaga Reiki. In če si to ti, če ti to potrebuješ, tako pomoč, potem si hitro naklikaj povezavo.